Pozdravljeni. Velika nagrada Miamija nam je dala ogromno izhodišč za tokratni komentar dirke. Mnogi navijači in navdušenci so potihem upali, da se bo zgodilo tisto, kar smo v resnici videli na progi. Zaslužena zmaga, prva za Landa Norrisa in pravzaprav pokazatelj, da pri McLarenu gredo strmo navzgor. Videli smo to že v drugi polovici sezone 2023, ampak letos nadaljujejo s tem pozitivnim trendom. In treba je poudariti, da pravzaprav Lando Norris je izkoristil svojo drugo priložnost. Namreč od tiste velike nagrade Rusije v sezoni 2021 v resnici nikoli ni bil v položaju, da bi dosegel zmago. Sedaj se mu je to ponovno ponudilo in seveda priložnost je zgrabil. In treba je poudariti nekaj. Da tisti varnostni avtomobil kot ključni element celotne zgodbe verjetno tudi ni bil odločujoč. Verjamem, mnogi avtori znajo postaviti dokaj neumestno in lahko bi dejali neinteligentno vprašanje. Če varnostnega avtomobila ne bi bilo, ali bi Lando Norris zmagal? In to seveda je treba citirati drugo uvrščenega Maxa Verstappna. Enostavno, novinarjev, ki je postavil to, imenujemo ga sarkazmom bistro vprašanje, je odvrnil, da če bi njegova mati imela testise, bi pač bila njegov oče. In zgodba je zaključena. Res, Lando Norris je izkoristil priložnost, ki se mu je ponudila, ampak znal jo je izkoristiti, za razliko od mnogih drugih. In k McLarenu se vrnemo še v nadaljevanju, ampak najprej bomo nekaj minut posvetili verjetno ekipi, ki je mnoge najbolj razočarala. In govorimo o skuderiji Ferrari. Na koncu tretje in peto mesto ne odraža tistega, kar bi bil realistični cilj za to dirko, drugo in tretje. Že na samem štartu je Charles Leclerc dobesedno zaspal. Na tej tabeli vidimo, koliko časa je potreboval do 100 in 200 km na uro, kjer je razvidno, da njegova reakcija je bila dve desetinki za najbližjimi konkurenti. In seveda, tu se lahko sklicujemo na človeško napako, vsakomur se lahko zgodi. Ampak Ferrari kot tak je znal ogrožati Red Bulla samo za kratek čas v začetnih fazah na to, kot da so se sprijaznili z mestom in tam nekako čakali na konec dirke. Carlos Sainz mlajši je pokazal bistveno več bojevitosti, kar ga je na koncu stalo četrtega mesta. Seveda, v dirki je dobil pribitek 5 sekund zaradi trka s Piastrijem in tako zdrsnil iz četrtega na peto mesto in tako praktično spravil Pereza mesto više. Torej, namesto, da bi bila oba Ferrarija pred Perezom, je bil le en. Kar seveda v mnenju mnogih ni taka zadeva, ampak menim, da pravzaprav pri Ferrariju niso izkoristili verjetno dane priložnosti. Treba je poudariti še nekaj. Mene je malce zmotilo, kako je Frederik Vasseur praznoval rezultat na koncu dirke. Verjetno ste opazili, da je nosil čepico McLarena. In konec koncev bi lahko nekdo dejal, pa kaj. Po drugi strani se je delal norca iz sebe in predvsem iz svoje ekipe.
A pustimo sedaj to, gre za moje osebno videnje, za moje osebno mnenje. A marsikdaj se zgodi, da se bo kdo začel spraševati, kaj se je pravzaprav zgodilo pri Red Bullu. Zakaj Max Verstappen ni pokazal tistega, kar smo bili vajeni? Kakšna je bila razlika med njegovo formo pred varnostnim avtomobilom in po njem? Lando Norris je seveda izkoristil tisti trenutek in prišel v vodstvo, ampak običajno Max Verstappen zna nadoknaditi seveda izgubljeni čas. In tu je treba poudariti nekaj, da po koncu obdobja varnostnega avtomobila Max Verstappen ni znal držati tistega ritma, ki smo ga videli pri Lando Norrisu. In tu ne gre pripisati to neki napaki, ki smo jo tudi videli pri Maxu, ko je zbil tisti kegel in povzročil virtualni varnostni avtomobil, ampak pravzaprav počasnemu ritmu Red Bulla. Vidimo ga iz grafov in rad bi poudaril, da na primer Perez je takoj po menjavi pneumatik iz medium na hard v obdobju varnostnega avtomobila ponovno šel na medium. Torej, morda pneumatika hard ni bila tista prava, kar bi bilo razumljivo. Če se spomnite našega prispevka v živo, sem tam pokazal tudi pneumatike, ki so bile na voljo posamezni ekipi. In pri Red Bullu dobesedno niso opravili nobenih testiranj, nobenega poizkusa s to mešanico. Morda se tu skriva v bistvu razlog, zakaj Max praktično v tisti drugi polovici ni bil sposoben slediti samemu Norrisu. Norris se je dobesedno odpeljal. In treba je poudariti, da zmaga Landa Norrisa ima izjemno visoko vrednost. Namreč, za razliko od Ferrarija s Carlosom Saincem mlajšim, je tu Norris premagal oba Red Bulla na progi. Max je zasedel drugo mesto, ni odstopil. In to daje vsemu skupaj še prav posebno vrednost. A konec koncev rad bi izkoristil ta trenutek še za nekaj pomembnega. Komu so posvetili pri McLarenu to zmago? Verjetno ste opazili tudi sami, zmaga je bila posvečena Gilu de Ferranu. Enemu izmed največjih junakov ameriških serij, ki je skrbel za program McLarena v Indikarju. In lepo je, da se je ekipa spomnila tega velikana motošporta, ki ga pa nažalost ni več med nami. In to tudi kaže na veličino ekipe, ki se ne dela norca iz same sebe, ampak se spominja svojih korenin in pokloni vsem tistim, ki jih pravzaprav ni več tu in si zaslužijo spomin. Torej, enkratna gesta ekipe McLaren v trenutku, ko bi verjetno marsikdo drugi se samo veselil in oblival šampancem. A konec koncev je treba poudariti tudi nekaj, da pri McLarenu so imeli tu velik posodobitveni paket, o tem smo govorili malce bolj podrobno v prispevku med kvalifikacijami in izgleda, da je ta paket izjemno dobro deloval. A konec koncev ne smemo tu mimo še nekih točk, katere po mojem mnenju so izjemno pomembne. Najprej Yuki Tsunoda, ki je prišel do točk tudi na glavni dirki in je bil tokrat pred Georgeom Russellom. Seveda, na sprintu se je govorilo o fantastičnem rezultatu Daniela Ricciarda, ki ga tokrat ni bilo med tistimi najboljšimi, ampak če pogledamo malce, kaj nam je vse pokazal Yuki Tsunoda, v zadnjem obdobju bi lahko dejali, da verjetno dobiva premalo pozornosti.
zasluži vsi vsaj polovico tistega, kar je namenjeno avstralskemu veteranu. Vsaj tako je moje osebno mnenje. In na koncu, točka okona za Alpin je tudi lepa vzpodbuda. Govorili smo o tem, da so pri ekipi Alpin z bolidom A524 končno dosegli tisto predpisano minimalno maso. In izgleda, da se zadeva pozna tudi na progi. Lepo, sicer nič kaj takega, ampak vzpodbudno. In vzpodbudno je tudi nekaj drugega. V prispevku Uživo smo tudi omenili vse tisto, kar se je dogajalo okrog samega Magnusena na sprintu. In na dirki, čeprav verjamem, da so mu tudi tokrat pri ekipi veleli naj bo agresiven, je zopet povzročil incident z Loganom Sargentom. V bistvu je bil on tisti, ki je nekako sprožil celoten val dogodkov. Ampak zaradi tega incidenta je dobil kazenske točke in sedaj jih ima na svojem računu 10. 2 točki seveda je samo oddaljen od tistega prisilnega počitka na naslednji veliki nagradi. In sam v tej priložnosti bi lahko dejal zasluženo. Verjetno se vsi strinjamo, da naslov voznika dneva za Landa Norrisa je pravi, je zaslužen. Tudi zato, bodimo iskreni, ker na sami dirki za veliko nagrado Miamija se v resnici ni dogajalo mnogo. V trenutku, ko so se ustvarile tiste skupinice, pravzaprav so vozili en za drugim. Nismo videli dosti prehitevanja in nismo videli pravzaprav nekega presežka v dogajanju na progi. Seveda, mnogi komentatorji, avtorji, imenujmo jih poznavalci Formule 1, bodo dejali, da takšna dirka, kot je bila ta, je tisto, kar si navdušenci Formule 1 želimo in sam se bojim takšnih želj. Res, zmagal je Norris in ni zmagal Verstappen. A to bi vas rad opozoril na nekaj. Če zmaga Max Verstappen s prednostjo 7 sekund, je zadeva dolgočasna. Če zmaga Lando Norris s približno enako prednostjo, smo pa vsi navdušeni. Namreč, ali je važno samo to, kakšen rezultat beremo na svetovnem spletu v ponedeljek, ali je važno nekaj drugega? Namreč Lando Norris to zmago je nekako izničil tisto statistiko, kjer je bil vodilni med vozniki na zmagovalnem odru, ki se še niso dosegli tega fantastičnega rezultata. A mnogokrat je treba poudariti, da takšne statistike običajno navajajo tisti, ki bi radi izpadli pametni, ampak jim to zaradi takšnega ali drugačnega pomankanja izjemno težko uspe. Treba je povedati zadeve takšne, kot so. Lando Norris je bil dober. Izkoristil je priložnost, ki se mu je ponudila. Premagal je Maxa Verstappena. Je bila dirka, če izuzamemo spremembo rezultata, kaj tako posebnega, po mojem osebnem mnenju, ne. Prehitevanje za vodstvo se je zgodilo v boksih pod režimom varnostnega avtomobila, kar je verjetno manj navdušujoče, kot če bi gledali boj platišče ob platišču. In to je dejstvo, mimo katerega ne moremo. Zato proga v Miamiju nikoli ne bo med tistimi, ki jih imam osebno najraje. Mogoče je pri vas zadeva drugačna. A treba se ustaviti še za trenutek pri samih napovedih strategij in tistem, kar so ekipe v resnici pokazale na progi. Na začetku prispevka v živo pred dirko sem predstavil moje osebno videnje in tisto, kar je predlagal Pirelli. Kjer na prvi pogled vidimo, da so zadeve dokaj podobne, en sam postanek, ampak razlika v dolžini stinta oziroma dela dirke je bila bistveno drugačna. Pri Pirelliju so seveda tisti prvi krajši del skrajšali. Sam sem bil malce bolj optimist in sem ga podaljšal.
A videli smo, da naprimer zmagovalec Lando Norris je seveda s pneumatiko medium šel na polovico dirke in šele na to na ono hard. In seveda zadeva je delovala bistveno bolj, kot sem si sam zamislil. A treba je podariti nekaj. Poglejmo si strategijo Maxa Verstappna, tistega, ki je seveda v povprečju najboljši, najhitrejši, recimo temu favorit. Do kroga natančno zadeta napoved z moje strani, namreč ustavil se je v 23. krogu, kar zopet daje dokaz, da tudi mi, navdušenci od doma, s podatki, ki so na voljo, lahko pridemo presneto blizu. Lewis Hamilton je bil eden izmed tistih, ki so si drznili uporabiti obratno strategijo, začeti na pneumatiki hard in na to na medium, čeprav je tudi on menjal približno na polovici. Se mu je to izplačalo, v resnici bi lahko dejali, da niti toliko ne, kakšne posebne prednosti s tem ni pridobil. Seveda bil je prvi med preostalimi, ampak to zanj je daleč od tistega, kar si želi in kar tudi mnogi izmed nas pričakujemo. Ampak kakšnih drugih strateških presežkov osebno nisem zapazil. Razen že prej omenjene zanimivosti, da so pri Red Bullu izkoristili varnostni avtomobil in Perezu ponovno nataknili pneumatike medium. A videli bomo v nadaljevanju, kako se bodo zadeve razvijale. Bo Red Bull bil v podobnih težavah z ritmom kot tu v Miamiju, ali bodo zadeve šle po tistem scenariju, ki smo ga vajeni iz ostalih dirk letošnje sezone. Ampak za komentar, kot ste razumeli, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.